Lepo pozdravljeni v novi oddaji Moj odnos do samega sebe. Danes je z nami zdravnica z neizmerno količino energije, s presenetljivimi znanji in potovanji ter velikimi družinskimi preizkušnjami. Primarni docent dr. Neli Vintar Dermet je specialistka anesteziologije, reanimatologije in perioperativne intenzivne medicine. Že 40 let je zaposlena na UKC Ljubljana na kliničnem oddelku za anesteziologijo in intenzivno terapijo operativnih strok, oddelek za terapijo bolečine. To je zdravnica predana lajšanju bolečin tudi z akupunkturo. Neizmerno vitalna in radovedna oseba, ki se še dobro leto pred upokojitvijo podi v službo po vsakem vremenu na svojem rdečem kolesu. Strastna raziskovalka jezikov, lepote, umetnosti, številnih svetov in prav vsega, kar lahko pripomore k lajšanju bolečin. Popotnica, ki popelje tudi med delfine, sebe pa najraje v svetove tišine. Sestra, ki je pred leti ljubeče in navzoče pospremila v smrt sestro Jasno, tudi zdravnico. Predvsem pa je Neli Vintar profesionalna ter pronicljiva ženska, ki vse urno in temeljito opravi vedno dva koraka pred sabo in drugimi. Tako teče njena jasna pot z vetrom v laseh. Pred kratkim je pri založbi Kjara izdala svoj knjižni prvenec z enakim naslovom. V knjigi Jasna pot so zbrane dragocene izkušnje zdravnice, vrhunske specialistke za bolečino, ki je videla veliko sveta in vedno bolj prisluškuje notranjim korakom. V njej se dotika bolečin, saj se z njimi tudi hudomušno spopada že pri sebi, predvsem pa kar naprej v službi. Dotakne se tudi človečnosti, ki nam lahko pomaga, da se nehamo smiliti ob svojih težavah, če le pomislimo na vse hudo, kar se prav zdaj še vedno dogaja v svetu. Počaščen in hvaležen sem, da se je odzvala mojemu povabilu. Gospa Neli Vintar, dobrodošli. Pozdravljeni. Pozdravljen, hvala lepa za povabilo. Z veseljem. Ja, tako kot sem povedal v napovedniku, tudi danes z rdečim kolesom v tem dežju, a ne, junijskem. Kaj je mogoče kakšna zgodba za tem kolesom, se kaj skriva tukaj zadaj, kakšna posebna anekdota, karkoli? Nič posebnega. Nekako vrsto let sem že na kolesu, vozim se tako v službo. In ko so mi prejšnje kolo ukradli, pred kliničnim centrom, včasih ni bilo kolesarnice in tako smo puščali tudi po dežurni. Prej sem imela zmeri takšna, ne vem, kolesa, bež, barve, neopazna. In potem, ko sem šla kupovati novo kolo v Rog, zagledam rdeče, sem rekla, enkrat pa imamo mi rdeč Ferrari. Aha. In tako sem se odločila. In zdaj mi ta še kar dobro služi. Odlično, ja. Ja, v teh gužvah neljubljanskih kar fajn imeti kolo, ne? Ko se hitreje prideš, ne? Ko so konice. Predvidljiv čas je, tako. Imam pa ta privilegij, da se lahko doma proti kliničnemu centru ali pa proti bolnici Petra Držaja, kjer je naša protibolečinska ambulanta, peljem tudi v eno smer skozi Tivoli, skozi park, skozi zelenje, proti kliničnemu centru pa v Ljubljanici, skozi staro Ljubljano, kar je sploh vedno lepo v vseh letnih časih. Tako da zelo lepa pot do službe in nazaj. Res, lepa, lepa. No, ampak tudi danes sem res prišla s kolesom do sem. Ja, ja. Ni bilo tako romantično okolje, ne? Ampak se mi zdi praktično. Tako. Torej, bolečina, ne? S tem se profesionalno ukvarjate praktično celo kariero, ne? Kaj za vas pomeni bolečina? Kako bi opisali bolečino? Kaj sporoča v bistvu telesu? Lahko jo najpreprosteje, bolečina je ena zelo neprijetna izkušnja. Vsak bi se najraje izognil in nihče ne bi si želel, a ne, neke take doživljati bolečine, če nekaj zaboli, najraje se umakneš, ali pa če si se speko, ne, jasno, da greš avtomatično stran. O poškodbi si želiš, ne, joj, da se bi to čim prej zacelilo, ampak ta bolečina, ki je posledica neke poškodbe ali pa opekline in to temu rečemo nenadna, akutna bolečina, ta ima evolucijski pomen in tudi smisel. A ne? Zdaj po poškodbi nam sporoča bolečina, naj bomo v primeru, da se ima telo možnost pozdraviti, zaceliti,
ali pa če je neko vnetje, tudi da smo v primeru, da se to umiri, da se zaceli, obstajajo pa še druge vrste bolečine, ki pa lahko trajajo desetletja. Ne? In tista bolečina pa nima nobenega tazga smisla za, ali pa koristi za telo. Tam pa gre za okvaro v teh nekih procesih, po teh bolečinskih, a ne, tiste, to bolečino pa tudi velikokrat težje pojasnimo, ker ni premo sorazmerna z motno ali pa z nekim kroničnim draženjem, isto zadevo, isto recimo spremembo na rentgenski sliki ali pa na neki slikovni diagnostiki, neko telo lahko sprejme in s tem živi normalno, spet drugi pa zaradi svojih življenjskih izkušenj, zaradi, ne vem, mi rečemo temu psiholoških ozadij, socialnih, ne vem, kako se počuti v družinskem okolju, pa doživlja to hudo in kot eno težko zgodbo. In skozi to je bolečina velik izziv za tistega, ki jo doživlja in za tistega, ki jo želi zdraviti. Jaz sem imel recimo pred leti kar močne tenzijske glavobole, ne, in mi dejansko niso našli nekega organskega fizičnega vzroka, ampak je bil nekak notrni, psihološki, ne bom se rekel, ker nisem živel sebe, bil sem tak by the book, ne, študent, pridan, ne, ugajati, ubogati, ustrezati, ampak sem tlačil čustva. Ne. Je bilo to, sem videl, ne, ker sem potem delal na sebi in s psihoterapijo, potem začel z meditacijo, torej delal na sebi, se je to potem umirilo, ne, pač izvenelo s časoma, ne. Tudi akupunkturo sem se recimo poslužil, ne, takrat na vašem oddelku sem šel nekajkrat, ne, tudi seveda pomaga, ne. Ampak je pomembno, da najdemo tisti mogoče globlji vzrok, ne, ker okej, nekaj, ki se ti zlomiš kost, pa je fizična poškodba, ne. Nekaj drugega pa, kakor smo omenila, so pa te mogoče bolj globe stane čustva, ne. Naši vzorci prepričanja, vse kar doživljamo v stres, ki se nam kupiči v življenju, ne. Kako mogoče vi pristopate k pacientom, ki imajo mogoče ta tip bolečine, ne, ki je globi mogoče nek vzrok? Ne. Tudi, če je neka akutna situacija, ki poznamo vzrok, se čustva vpletejo. Ja, ne. Tudi, seveda. In tudi tam so pomembna nekako čustva. Predvsem čustvo, ki najbolj ojača bolečino, je strah. A ne. To, pri teh recimo glavobolov tudi res, ko ste rekel, ne znamo pojasniti, in seveda lahko so neke tesnobe, stresna situacija, takšna ali pa drugačna. Ne? Ko pride pacient v ambulanto, ko se začnemo pogovarjati, potipamo, ne? Malo povprašamo, kako je zadovoljen v življenju, s čim se ukvarja, kako je tudi v službi, v družini. Včasih potem povejo, da je, ne vem, pred kratkim umrla žena, s katero je bil 50 let poročen, ali pa gospa pove, da je umrl sin za rakom. Ali pa, ne? Tako se ista težava, ista okvara po neki taki globoki izgubi, seveda boli bistveno bolj in pride do nekega akutnega poslabšanja. In lahko pride do nekega bolečinskega sindroma, ne? Ja. Ki se potem razboli in kar boli in traja. Ne? Ja, in potem, ko pacient pripoveduje o tem, tudi sam vidi, a ne, to povezavo, razume, pa vendarle, kadar je zelo huda ta bolečina kot en požar, jo pogasimo z zdravili najprej, ne, z nekimi analgetiki, ki pomagajo nekaj v akutni fazi. Vendar ni analgetika, ki bi ga lahko vsak dan 30 let jemali. Ja, se pravi, za te dolgotrajne bolečine je pa potreben nek celosten pristop. A ne, psihoterapevtski pogovori, delo na sebi, ne, ja. Kot, kot ste že samo omenil, niso vsi ljudje odprti za meditativne pristope in pač moraš najti
način, ki bi konkretnemu človeku bil blizu, ali stik z naravo, nekdo gre na sprehod v gost, kdo drug mogoče je veren ali pa nekako se umiri ali v cerkvi ali katerekoli religija, ne? Samo da se lahko umiri, da se zmanjša to breme, ta teža ali pa tudi strah, je že lažje. Pa tudi na telesu je treba delati. A ne? Mišice so glavni analgetik. Ja. Zdaj, mislim pri glavobolu, ampak imamo mogoče bolečine v križu, bolečine v kolkih. Ne? Kako zdaj krepiti mišice pri tem, da vadba boli? To je velik izziv. A ne? Zdaj, zato so pa potem treba neko daljše obdobje, pa tudi vodena rehabilitacija, da potem razume ta človek, da ne moremo čakati na obdobje, da bo vadba možna brez bolečin, ampak nekako postopna, nežna, ljubezniva vadba z bolečino, ki je do neke mere znosna. Absolutno. Bova nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Lepo pozdravljeni v drugem delu oddaje Moj odnos do samega sebe, Prebujeno srce Slovenije, z menoj krasna zdravnica, primarij docent dr. Neli Vintar. Ja, Neli, pred kratkim ste izdali svoj prvenec, tale knjigica Jasna pot z vetrom v laseh. Kako je sploh prišlo do tele knjigice? Založba Kiara, ne, je izdala, tukaj so noter modrosti, ne, sem delno uspel, ne, določene izseke prebrati. In res, res zanimivo, ne, ko pišete svojih lastnih življenjskih izkušenj iz prakse, ne, kako na Silvestrovo, ne, ste bolani morali delati, ne, recimo to sem si najbolj zapomnil, ne, kako res kot zdravnik imaš to poslanstvo, včasih je težko, ne, da v bistvu, da manjkaš, ne, ko vsi grejo, ne, noben ga ni in ja, kako je prišlo do te knjigice, kaj vse piše noter za mogoče naše gledalke, ki si bodo pa gledalce to prebrali? Najprej, knjigica je nastala na povabilo založbe Kiara, sem imela ta velik privilegij, ker seveda nisem pisateljica in tudi nisem imela kar enega materijala že pripravljenega. Povabili so me pa na predstavitvi ene knjigice, ki jo je moja sestra Jasna napisala, taka nežna slikanica z naslovom Jaz vem, joj, kako boli. In predstavitev te knjižice Jaz vem, joj, kako boli je nastala 2 leti po smrti moje sestre in je bila posthumno ta knjižica izdana. In na predstavitvi sem spoznala direktorico založbe, gospo Simono Hano Boc, ki je vedela, da se ukvarjam z bolečino. In je rekla, ja, Neli, kako bi pa bilo, da bi ti napisala morda eno knjigo o bolečini, o tem, kako se s tem ukvarjaš, kako gre to skozi tvoje življenje. In sem pristala tako spontano, impulzivno, ne da bi se sploh vedela, zavedala, v kakšen projekt se spuščam. Res pa je, da so nekatere zgodbe v meni klicale po tem, da se zapišejo in sem jih nosila že nekaj časa v sebi. Ne? Potem sem spoznala zelo ljubeznivo in prizanesljivo urednico, gospoda Ladejo Zupan, ker če napišeš, ne, jaz sem nekako te zgodbe nizala, ona pa govorila, želela sem spregovoriti o bolečini, jo pa tudi malo takole definirati, ko sva se v prvem delu pogovarjala. In zdaj te traktati o sami bolečini, o razumevanju bolečine, so na trenutke zveneli kot eno profesorsko predavanje, ker tudi veliko predavamo o bolečini. Tudi je znala to tako nekako speljati, ukomponirati, prekinjati same teoretične razlage z zgodbami, da je potem to brljivo in prijazno, da povabi bravca. Knjiga je nastajala 1 leto, kar med delom včasih, včas na počitnicah, tako iz življenja ven
In vse, kar je noter napisano, so nekako ene resnične zgodbe, nekaj, kar se je meni zgodilo, ali pa zgodbe mojih pacijentov. Definitivno. Kakšna mogoče posebna, ki bi jo delili nocoj z našimi gledalkami, gledalci iz te knjigice? Kakšna posebna taka? Ja, ena gospa mi je bila tako simpatična, velikih je, ne? Ampak recimo ena taka ljubka, starejši, če imaš srečo, se staraš, če nimaš sreče, mlad umreš, vedno rada rečem in seveda staranje prinese neke degenerativne spremembe, vedno več bolečin, ob kakšnih boleznih tudi. Njena gospa je prišla v ambulanto na pregled iz Osilnice na Kolpi. To je v Sloveniji, za slovenske pojme delača, ne? 2 uri pa pol v eno smer z avtom, za neko gospo, ki tam stalno živi, to cel projekt, ne? Mora organizirati tudi družino, da, to, ne? Da si vzamejo dopust, da pripeljajo. In se pogovarjava na tem prvem pogovoru in gospa je imela po zlomih hrbtenice, zaradi osteoporoze in tako, in to boli. In jaz si predpišem 3 različne vrste analgetikov v takih nežnih odmerkih, da bi bilo za staro gospo to sprejemljivo. Ampak vsi analgetiki imajo določene tudi neželene učinke in nekateri ljudje pač jih niti ne prenašajo. Pa ne, ne. Ampak jaz sem tako celo neko tako terapevtsko okvir postavila v dobri veri, kako bo to pomagalo. In potem čez 3 mesece pride gospa na kontrolo. In, dobar dan, kako ste, kaj jo povprašam, ona prav, hvala, slabo. O, si mislim, pa sem rekla, pa vi jemljete kaj od teh analgetikov, ki smo vam jih predpisali? Prav, ne, nič od tega ne jemljam. In jaz tako, ja kako, nič nobenih na svetu niste upoštevali nobenih analgetikov, zakaj pa ste potem zdaj le prišli, a ne? Prav, ja, ker ste tako zelo prijazni. Lepo. Ja, tako, a ne, tudi ne farmakološki pristopi so pomembni, a ne, zdelo se je očitno smiselno, da pride, da ima v nek lep ali pa ljubezniv odnos, ki jo poboža in tudi nekako ji pomaga skozi življenje z bolečino. Zelo pomembno, ne, ta vloga zdravnika, ne, ki mu recimo pacient zaupa, recimo, ne, tisti, ki zaupa, ne. Ja. Pa je res pomembno, ne, ta prijaznost, ta, ne, poleg te strokovnosti in vse to, da je ta ljubeč sočuten odnos, ki v bistvu zdravi, ne? Na nek način. Pa ne sam zdravnika, se veste, mi smo tudi, so medicinske sestre, pa drugo osebje, no? Da vse kot celota, ta terapevtski odnos je pomemben, je pomemben, ja. A pa tudi fizioterapevti, ne, če hodi na fizikalne terapije. Tako. Vsi nekak je ta odnos, ki se vzpostavi, že ta empatija, pričakovanje, zaupanje, to tudi zdravi. Absolutno. Zdaj, akupunktura, ne, je zdaj zelo velik naval, ne, sem slišal, imate zelo vse polno, a ne. Kakšne vse te bolečine lahko omilite ali pa celo odpravite s tem pristopom, recimo, iz kitajske medicine? Ja, z akupunkturo zdravimo različne vrste bolečin. Najbolj se nekako uspe zmanjšati intenzivnost bolečin ali pa pogostnost bolečin, prav pri glavobolih, ko ste že sam tudi omenil, ste imeli tudi lastno izkušnjo, ne, obrazna bolečina. Da kaž pa zdravimo tudi, ne vem, bolečine v križu, ali pa neke bolečine, ki ustrajajo, kljub temu, da se poškodba zaceli, pa bolečine še 2 leti pri nekaterih ustrajajo. Neuropatske tudi. Ja, si ne znamo. Pri neuropatskih bolečinah izvajamo akupunkturo, pa ni tako, velikrat ni zelo uspešno, ne, se pravi, ne zmanjšamo za 80%. Recimo starostniki, ko imajo okvare živcev in so te neuropatske polineuropatije, ne, te bolečine, teh bolečin velikrat ne uspemo zelo zmanjšati, ampak ljudje pa povejo, da imajo veliko več energije, ne, da se boljš počutijo. In z isto bolečino, ki mogoče ni zelo različna, boljš shajajo, jo lažje prenašajo, lažje grejo iz dneva v dan. Ne. Zanimivo, ne? Tako da akupunktura deluje na različnih... Na meridijanih izgleda energijski pretok izboljša, ne? Tako, tako da zelo radi ljudje na akupunkturo prihajajo. Zdaj, na akupunkturo je to terapija
obsega 10 obiskov, se pravi 10 akupunkturnih stimulacij, ki recimo dvakrat na teden prihajajo ljudje. Uh-huh. In seveda 5 tednov en človek pač prihaja in odzivi so pa za zamikom, seveda, ker nobene substance ne vnašamo, a ne, in telo melje neke stimulacije, informacije in velikrat povedo na zadnje akupunkturi, da ni še boljše, na kontroli pa potem, da je prišel odziv in olajšanje šele 4 ali pa 6 tednov po zadnji akupunkturi. Uh-huh. Zdaj, koliko časa traja ta pozitiven učinek akupunkture, je tudi zelo različno pri nekom pol leta, pri nekom 2 leti, pri nekom še dlje. Nekako je pa treba ta 10 akupunkturnih stimulacij ponavljati nekaj na 2 leti ali pa na 3 leta. Ne? Uh-huh. In potem, ker se ljudje prvič, eni pridejo prvič, drugi so pa bili že 3-krat, 4-krat, je njihov to 5. ponovitveni ciklus, ne? Recimo v 10-15 letih. Ne? In zato je teh pacijentov zmeraj več, čeprav na dan, v dopoldanskem času, pri nas okrog 55 akupunktur, zapravo 55 pacijentov dobi akupunkturno terapijo. Super. Bova nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Lepo pozdravljeni še v zadnjem, tretjem delu naše oddaje Prebojeno srce Slovenije oziroma Moj odnos do samega sebe. Ja, doktor Neli, kaj pa skrb zase? Ne? Vemo, ne? Veliko dajemo kot zdravniki drugim, veliko se razdajemo mogoče, ne? Ampak je vendarle potrebno poskrbiti zase. Vi radi hodite v naravo, torej veliko ste v naravi. Ne? Kako še skrbite zase? V naravi mi je res najprijetnejše. Ampak nekako sem pred leti začutila že povabilo v raziskovanje notranjih svetov v nekem duhovnem svetu, v notranjih plasteh, ki se razpirajo brez konca, tako kot tudi zunanja vesolja. Tako da to lahko, tukaj se zgodba nikoli ne konča in te raziskovanje notranjih svetov traja celo življenje in enako zanimivo, kot če potujemo iz države v državo ali pa ko bomo nekoč od tu vesolje potovali. Ko sem nekako v naravi, poskusam začutiti celo svoje telo, pa poslušaš ptičke ali pa veter, kako šelesti, ali pa jaz velikrat se družinsko sprehajamo s psom. Stik z naravo, pa stik samim sabo sprošča. Ob tem se tudi spočiješ. Nekako neka spontana radost se zbudi. In s tem je življenje lepše, mislim. Ne samo tako, da si rabiš nekaj odpočiti zaradi nekih težkih situacij v službi. Vsi jih imamo, mislim, ne samo zdravniki ali pa medicinsko osebje. Vse službe danes so grozno naporne, ne, pa vsi nekaj zahtevajo, pa neki roki, pa vsak poklic je naporen, mislim, težko je, ne. In zdaj, če si v stiku s sabo, če si nekako zadovoljen, potem ima življenje en okus, eno radost in je vsak trenutek si lahko nekako del te zgodbe. A ne? Ni treba čakati na dopust ali pa nek. Ne? Tako se mi zdi, da je to tako življenje, da s tem ima življenje svoj smisel in nas povabi vedno znova. Torej je pomembno, da redno ne eliminiramo stres, recimo kakšna redna meditacija, praksa, ne, je zelo pomembna, da se umirimo, odklopimo z tega ponorelega sveta, ne, kaj vemo, da je vedno hujše in vedno več je stimulansov, impulzov, ne, ki jih imamo vsakodnevno. Ne, in tak celostni pristop do zdravja, ne, in hrana, in gibanje, in meditacija, in dihalne vaje, ne, da celostno pristopimo k nekem notranjemu miru, a ne, v življenju.
Res je, res je tako. Mm-hmm. Kaj pa delfini? Tudi eno ljubezen. No, je pa moja najljubša tema. No, evo, kot da bi vedel, sem zašel še tja. Delfini so me nekako že zanimali, moj mož se je potapljal, še predno sva se spoznala, ko sem ga jaz spoznala, sem se začela še jaz potapljati z njim, ker če ne na dopustu, na počitnicah in vam pod vodo. Ne? Pa sem še jaz vstopila v ta podvodni svet, sicer za Kvalungo, in tako smo na nekem dopustu spoznali gospo, ki je našla kraj na jugu Egipta, se reče Sataja, to je koralni greben, kjer se delfini vsak dan čez dan zadržujejo. Uh-huh. In se mi je zdel to nekaj čudovitega, nekaj, kar bi jaz zelo rada doživela. Ker je redko, da ti lahko si med medjato delfinov, da jih je 50, 100, da so čisto blizu, da komunicirajo, gledajo iz oči v oči, povabijo v neko igro, v neko vrtenje pod vodo. Ko to doživiš, je res neka čist posebna izkušnja. Delfini oddajo nek ultrazvok, a ne s tem, oni, se rečem, biološko eholokacija, to, ko oddajo, oni skenirajo okolje, oblike, tudi lovijo na ta način, a ne? Ampak če jih je veliko delfinov okrog, ki vsi te svoje ultrazvočne vibracije oddajo, na meni, pa na mnogih ljudeh se to odraža tako, kot en tak hormonski, plima hormonov in se endorfinov tudi, ne, se pravi, teh hormonov, hormonov sreče, jaz sem bila po prvih teh srečanjih z delfini, to popolnoma euforična, presrečna, to je bilo zame veliko odkritje in sem si želela, ker najprej sem šla s to gospo, s svojim sinom in sama, in sem si sam želela, da bi pač prijatelje, znance tja prpeljala in sem potem res organizirala, ker mislim, da 13-14 skupin ljudi, ki pa si naladi tam en teden in vsak dan greš plavati z njimi. Posebno doživetje, ampak seveda si moraš tega želeti, mora biti tudi voda nek tvoj element, se moraš prijetno počutiti. Absolutno, ja. Absolutno. Torej res za radost, za veselje, srečo, res napolni. Ne? Res, nisem imela nobene slabe izkušnje, a ne, če bereš vse sorte, ljudje sprašujejo, je to lahko kaj nevarno. Nisem doživela in tudi nisem slišala, da bi te delfini tam, ko prehajamo, pa so še druge skupine, oni elegantno lahko zelo hitro mimo preplava, skoraj ne dotika, ampak se te nikdar ne dotakne. In nekako, jaz sem imela vedno občutek varnosti, da tudi oni skrbijo, da smo vsi v redu. Da so oni zelo na visoki stopni razvoja, ne, zavesti. Ja, tako pravijo. No. Ja. Jaz sem zdaj prav tako take nekih razsvetljen, ali tega nisem doživela, ampak strašno prijetno mi je bilo z njimi. Odlično, odlično. Bi mogoče zdaj še za konec, počasi se bližava zaključku, ne, kako hitro ne, ta relativni čas beži, še kakšno zgodbo, izkušnjo, mogoče iz prakse, iz službovanja ali pa iz privat življenja, ki bi mogoče se zdaj utrnila, pa bi mogoče delili z našimi gledalci, gledalkami. Podelila bi rada sem to, da nekako vedno, ko nas v življenju doletijo kakšne preizkušnje, kot je recimo tudi bolečina ali pa bolezen in bolečina, vedno so neka vrata odprta, kjer je toplo, prijetno, svetlo povabilo. In greš velikokrat si mi in se življenje obrne na glavo. Se pravi, tisto, kar smo prej lahko počeli, zdaj ne moramo več in se nam zdi konec sveta. Modro je in lepo je, če gremo skozi odprta vrata in se odpira spet nov svet, novi svetovi, ki nas tudi lahko napolnijo in razveseljujejo.
da ne ustrajamo v neki slepi, v zaprti ulici, ampak gremo vedno tam, kjer se nam odpre, ker se nam vedno odpre. Tako, to je ta, kakor se dala naslov, modrost oziroma darilo bolečine, da nas nekako prebuja, a ne, da nas premakne mogoče življenja, ne, mogoče delamo nekaj narobe, ne, in nas v bistvu opozarja, ne, da rabimo nekaj spremeniti, ne. In je dobro vsaki tudi težki preizkušnji, težki situaciji videti tisto darilo vzadje, čeprav je včasih težko, ne, ko si sredi tistega kaosa, ne, ampak mogoče takrat pomaga ena taka sočutna podpora, recimo. Tudi kot, analgetiko v akutni tudi, fazi, če je ne? Potrebno, ne. In pa predvsem ta ljubeča skrb, ne, nekega prijatelja, sočloveka, zdravnika, ne, ki takrat drži roko nek varen prostor, da gre človek lažje čez določen proces, ne, v življenju. In da si zmožen tudi to ljubečo, prijazno skrb sam do sebe imeti. Tako, tako. To je pa tista osnova, ne, ta ljubeča, ljubeča skrb do sebe, a ne, ja. Kar je res, res ključa, ne. Tako da, ja, mogoče še tlele se na tole sporočilo, ne, urednice, sporočilo te knjige, ne, da se še mogoče s to knjigo zaključiva, je Oda radosti, pravi avtorica, v nej se dotika veliko bolečin, saj se z njimi, ne, tudi hudomušno se opada že pri sebi, predvsem pa kar naprej v službi, dotakne se predvsem človečnosti. Radoživo čuteča knjiga Analgetik za dušo in telo. Torej, če že to preberete, ne, bo že en premik naprej in bo mogoče lažje, ne, obvladati bolečino, mogoče tudi lažje poiskati pomoč, a ne, zdaj veste, ne, kje najdete doktor Neli, a ne, tudi če imate kakšne bolečine, težave, a ne, se lahko vedno obrnejo po pomoč, a ne. Res je. Se bomo potrudili, da tam je naš tim, a ne, ki nas je več, kot, z različnimi pristopi. Upam, da čakalna doba ne bo predolga, ja, a ne, ja. To je pač druga stran realnosti, ampak vsej tudi osebni zdravniki pač se lahko vključijo različne stopnje nujnosti, če je zelo hudo, če pa je nekaj kroničnega, kar že vrsto let traja, a ne, takrat pa ponavadi sami tudi poiščemo že tako ene rešitve, potem pa, ko pridejo k nam, pa še mi pomagamo po svojih močeh. Tako, odlično. Hvala vam za obisk v našem studiu in vse dobro še naprej na vaši poti. Hvala lepa, tudi vam vse najboljše. Hvala. Hvala torej tudi vam, naše drage gledalke in gledalci, da ste bili tudi nocoj z nami in se gledamo naslednjič. Lepo se imejte.